Čau! Tale video sponzorira Top Izbira. Če rabite kakšen ovitek za telefon ali kakšno drugo dodatno opremo, je njihova izbira res top. In že, ki smo pri hujšanju, tudi njihove cene so 15% lažje, če uporabite mojo kodo MARKOZ. Jo, folk, kaj zdaj? Ne vem, če sem že omenjal, ampak zadnje čase gledam, da bi malo shujšal. Par več kilc na ogoru tega divjega komičnega življenja, tako sem gledal, da ne je bila slaba stvar to malo zmanjšati. No, in na srečo je internet poln prehrambenih ekspertov, ki ste pripravljeni ponuditi njihove odlične nasvete. Stradanje vodi v debelost, če želite postati vitki, zdravi in uspešni, pa se zdaj to, jejte več sladkorja. Ja, če hočeš shujšati, pojej več cukra. Pri takih nasvetih naših prehrambenih strokovnjakov me res ne čudi, zakaj se folk redi. Mislim, ko vidim take stvari, me prime, da bi je šel za svetovalca ljudem, ki pijejo. Abstinenca vodi v alkoholizem. Če hočete postati neodvisni, zdravi in uspešni, pijte žganje. Manj kot boste jedli, bolj se boste redili. Itak, to je splošno znano. Zato vedno, ko gledaš kakšne posnetke koncentracijskih taborišč, so not totalni bajsi, ker so jih nacisti se stradali do zavaljenosti. Čeprav moram pa reči, da me ne čudi, da ta ženska tako razmišlja, ker pri njej dejansko več, kot jo poslušaš, manj veš o prehrani. In še zadnji prehranski nasvet, ki peha ljudi v anoreksijo. Manjej in več se gibej. Če moram ugibati, bi rekel, da ta ženska ni lih zmagovala nekih tekmovanj iz logike v mladosti. Mislim, če manj ješ, se rediš, če manj ješ in športaš, si anoreksik. Pol to, da manj ješ, samo bremza, koliko shujšaš od športa, ali kaj. Če samo športaš, kaj se zgodi, samo vžig. Ne vem za vas, ampak po temu, kar sem jaz gledal, folk, ki ful športa, ponovadi ni lih anoreksičen, ampak v odlični formi. Bodimo iskreni, če ti nekdo razlaga, kako je prišel do svoje postave, tako da je sedel na kauču in jedel cuker cele dneve, pol se verjetno ne pogovarjaš z nekim vrhunskim športnikom, ampak prej s kakšnim povprečnim komikom. In tudi v kitajski študiji je Colin Campbell, to je pač ena knjiga. Ena zelo diskreditirana knjiga. Je ugotovil, da dejansko Kitajci, ki jih je preučval, pojejo več kalorij na splošno v dnevu, kakor Američani in so bolj vitki. Pa so ful suhi, ja. Je to parodija nečesa ali kaj se tukaj dogaja? Kitajci jejo več od Američanov. Kaj? Mogoče več netopirjev, ampak v vseh ostalih kategorijah mislim, da kar vodi Amerika. Kitajci imajo BDP na osebo manj kot šestino od ameriškega. Od kje jim denar, da lahko pojejo več kalorij od Američanov? Kaj, jejo drug drugega? Drugače, kanibalizem je nekaj, kar se je na Kitajskem res dogajalo pod Maotom, žal. Tako da otroci, če vam ga kdo ponudi, rečte komunizmu ne. Mislim, vse imaš na internetu lahko dostopne sezname tega, koliko kiri narod poje. In Američani so na pričakovanem prvem jebenem mestu. Podatek, ki ne bi smel presenetiti absolutno nobenega, kaj šele prehrambene strokovnjake. Ampak pač, imaš žal te zanesljive študije, kjer folk zaradi raznih predsotkov itak že ve, kaj bi rad dokazal. In pol samo iščejo podatke, ki podpirajo njihov že vnaprej izbran zaključek. Nova študija kaže, da če izberemo pravi vzorec, je povprečen Skandinavec temnejše poti od povprečnega Afričana. Ampak ja. Če greš ti v kulture, kjer recimo noben ne šteje kalorije ali pa karkoli, pa so vsi vitki, pojejo ogromne količine ogljikovih hidratov. Če greš v Kenijo... Ja, če greš v Kenijo, kjer je četrtina odraslega prebivalstva nepismena, folk sploh ne šteje kalorij. Kakšno presenečenje! Sigurno bo to razlog, da so suhi, ne njihova totalna revščina. A bojo oni jedli ogromno ugalija, to je ta polenta njihova. Njega ne bojo! Ženska, oni se ne morejo predstavljati, kako ogromno hrane zgleda. Kaj šele, da bi jo pojedli? Kenija je na lestvici držav potem, koliko pojejo, čisto dol na koncu. Valjda so vsi suhi. To, da rečeš, da se v Afriki ljudje ne redijo, ker se ne obremenjujejo s tem, da pojejo preveč, je kot da bi rekla, da jaz nimam spolnih bolezni, ker se ne obremenjujem s tem, če preveč seksam. Ja, ne. Samo ni se treba obremenjevati z nečim, kar pač ni opcija. Ampak v bistvu v zadnjem času, mislim, jaz sem skozi vedla, da v resnici za hujšanje ali pa zato, da bi bil zdrav, pa vidite, kalorije niso pomembne. Ne, v bistvu, kar nas redi, v resnici so hormoni. Hormoni. Pol naslednjič, ko naročite družinsko pico samo zase in samo rečete naj malo manj hormonov nasujejo čez in boste takoj izgubili 2 kile. No, ampak, če jest manj ni rešitev, kaj pa je pol njena predpisana dieta? V bistvu, to je nizkomaščobna prehrana z visokim deležem ogljikovih hidratov. To pomeni več riža, več krompirja, več sadja, pa tudi sladkor bi lahko dodajali. Zakaj? Zaradi tega naš telo dojema sladkor kot energijo. Se veš, okay, ja. Če spiješ nekaj, ne vem. Precikul, ja. Ja,
Vignete, poživite. Sem kul, ne? Ja, sladkor je za naše telo čista energija, tako kot kokain. Samo vzameš par gramov belega in te dvigne v božjo mater. Ne zgubljaj časa s tem štetjem kalorij, za vas imamo novo dieto s sladkorjem. Samo malo si ga stresete na ogledalo, zdrobite, povlečete z vitim bankovcem in... This is fucking cool! Voilà, spelo vehar, to je najboljša dieta na svetu! Od zdaj naprej se bom tega posluževal vsakič, ko me kaj uspava. Recimo, ko poslušam to žensko govorit. Se pravi, ti ješ, ne vem, krompir z oljem in nimaš energije. Čez pol ure hočeš spet nekaj sladkega jest, zaradi tega, ker nisi dobila tizga, kar je tvoje telo rablo. No, ampak če poleg teorije rabite še kakšne praktične svete, kaj je za shujšat, imam tukaj to čudovito knjigo Patricije Pangrešič z odličnimi nasveti in inovativnimi idejami, ki se jih jaz nikoli ne bi mogel spomniti sam. Kot recimo, riževi vafli s sirnim namazom in čija marmelado. Navodila za pripravo. Na rižev vafel namažemo sirni namaz in čija marmelado. Dobro, da ste to napisali, ker jaz nikoli ne bi uganil, da sirni namaz namažeš. Kjeri stročko si je to zmislil? In to na rižev vafel. Zakaj bi uporabljali kruh, če lahko rajši namažeš sir na nekaj, kar razpada v prvem ugrizu? Kot jaz vedno rečem, ne moreš se zrediti od hrane, če je polovica konča po tleh. In seveda, čija marmelada, genialno zahujšanje. Študije so pokazale, da od nje dobimo ful manj kalorij kot od običajne marmelade, kar je pol trgovin nima. Riževi vafli z dimljenim lososom. Navodila za pripravo. Riževa vaflja namažemo skuto in na vsakega razporedimo rezino dimljenega lososa. Wow, hočeš reči, da lahko damo tudi druge stvari na riževe vaflje? To knjigo je treba prevesti v druge jezike. Svet mora za to slišati. Umešana jajca z mlado čebulo. Mlado čebulo narežemo na tanke rezine in je dodamo dvema razžvrkljanima jajcema. Spečemo in postrežemo na riževih vaflih. Wow, počasi s temi naprednimi navodili. Jaz se komaj učim mazati za to jebeno skuto. Kaj zdaj to, da moram naenkrat nekaj rezati in pečt? Jaz sem hotel niti malco, ne pa zmagati na Masterchefu. Sadni vafli. Na rižev vafel namažemo sadni jogurt skir in naj razporedimo poljubno sadje. Ponovimo še enkrat. Ja, ker če ima ta knjiga kaj rada, je to definitivno ponavljanje. Vasa kreker z grškim jogurtom in marmelado. Na vasa kreker namažemo grški jogurt in čija marmelado. Po želji dodamo še kokos. Aha, pol precej podobno kot ta prvi recept. Samo da namesto na rižev vafel namažem na ta wasa fuck cracker. Zdaj nisem čisto siguren, če teh 5 minut pomeni, koliko časa rabiš za pripravo, ali koliko časa mi je vzelo za napisati to knjigo. Vasa kreker z rašidovim maslom in čija marmelado. Na vasa kreker namažemo rašidovo maslo in čija marmelado. Mislim, lahko bi napisali seznam možnih namazov in seznam možnih podlog za namaze, ampak potem bi ta knjiga trajala 5 strani namesto 129. No, v bistvu 131, če šteješ tudi zadnje dve strani, ki so dobesedno prazne. To so pustili, če se še vi spomnite kakšen dober recept in niste še nikoli slišali za zvezek ali telefon. Vzamite banano, olupite in pojejte. Natočite vodo v kozarec, postrezite hladno. Na wasa kreker namažite rižev vafel. Ne, ampak res, ta knjiga je odličen pripomoček za hujšanje, ker potem, ko jo kupite, boste imeli 30 evrov manj za hrano. Pa s to knjigo vsaj veš, da dobivaš na svete od nekoga, ki res ve, kako po naravni poti pride do lepe postave. Eno zelo izmed pogostih vprašanj je bilo, če se vsadki ob dotiku čutijo. V bistvu, ne, pač prsi so mehke. Ja, prsi so mogoče mehke, ampak če boš to delala še naprej, bo kaj drugega nehalo biti. No, v glavnem, če gledate video, kdo, ki bi tudi dejansko rad shujšal, imam jaz en skrivni recept. Komunizem! Ne, se ne. Za začetek jejte manj. Predvsem ogljikovih hidratov, kot so kruh, riž, pašta in podobno. In pa tudi več športajte. Bicikl time! Šport! Evo, še nastavniko. Zato bi nam reči po malo bolj položni poti, da malo manj trpijo kolena. To so te leta, stari, treba že na kolena gledati in te stvari. Ah, križ me malo matra.
To dvoje je odličen začetek, ampak jaz, ko sem to delal, sem zdraven nadzoroval svojo težo za znanost in sem opazil še en pomemben faktor. To je moja teža skozi čas, odkar sem začel enkrat aprila. Ja, graf sem naredil, okej, okay, tošte me. No in na začetku je graf cool, potem pa se začnejo tle pojavljati neke špice. To mi ni bilo čisto jasno, zakaj se dogaja, tako da sem šel stvar malo raziskat. In se izkaže, da te špice so vikend. In kaj se takega dogaja za vikend, kar bi lahko vplivalo na mojo težo? Opa! Ja, to. Ne morem verjeti, da sem dejansko rabil študijo, da sem ugotovil, kaj povzroča pivski vamp. To je res zaključek, ki ne bi smel presenetiti nobenega z vsaj malo zdrave pameti. Torej, nobenega razen prehranske eksperte zgleda. Nauk zgodbe o hujšanju in zaključek tega videa je, če bi radi izgubili kile, pijte vodo. Vse diete, vsi fitnessi so samo bonus. In to je to! Če vam je bil ta video všeč, lahko pokurite par kalorij, tako da ga lajkajte in se naročite na moj kanal. In se vidimo kmalu. Čau! Oh, pizda.